dragi prijatelji, samo tri stavke. Vesel sem, da sem tukaj iz tega odra slišal besedilo slovenske državne himne, kakoršno bi moralo biti. Drugo, veliko se je govorilo in se marsikje govori o enotnosti, kako smo takrat pred 20 leti znali biti enotni. Pa se je bilo treba močno potruditi, da smo dosegli tisto enotnost. Dvakrat. Najprej za dogovor o plebiscitu, potem pa še tiste zadnje tedne pred realizacijo osamosvojitve. Močno se je bilo treba potruditi, ampak uredno se je bilo treba potruditi, da smo dosegli to enoto. In tretji stavek, vprašanje, kaj je po 20 letih z našo takratno vizijo svobodne, demokratične slovenske države. Kaj je iz tega nastalo? Bom še enkrat zaključil tako, kot vse svoje nastope. Bog našo nam deželo, Bog živi v slovenski svet. Vsem skupaj lep pozdrav. Prvo se zahvaljujem, da sem povabljen na to današnje srečanje, na ta, bi rekel, na svoj način ustanovitev neke nove organizacije. 15 let sem vodil eno organizacijo, ki smo jo ustvarili od leta 93 naprej iz nič. In velikokrat sem bil vprašan, ali pa bom rekel, po domače ali po otroško karan, zakaj imamo dve organizacije, Sever pa ZVS. Včasih sem poskušal odgovarjati, potem sem pa začel postavljati jaz vprašanje. Zakaj v Sloveniji nimamo en sindikat, zakaj v Sloveniji nimamo eno politično stranko, kar nas je pripeljala, vemo. Zakaj nimamo v Sloveniji samo en nogometni klub? In to je moj odgovor. In zaradi tega mislim, da je popolnoma normalno, da se ustanovi tudi še kakšna druga organizacija. Koliko pa jih imamo danes v Sloveniji, veteranskih organizacij, govorim, pa se lahko vprašamo. Jaz mislim, da trenutno dve. In ta bo tretja. Jaz preprosto sem zadovoljen, da sem danes tukaj. Razmišljal sem pa o razlogih, zakaj je do tega prišlo.
in najdel sem dva razloga. Eno je nedelavnost sedanjega vodstva, ki ni opravilo neke naloge, ko bi jih mohlo opraviti, pa bom rekel, od izbrisanih, odlikovanja Ertlu, da ne govorimo o zahtevah nekdanjih generalov JLA po penzijah in še bi o tem lahko naštevali. Drugo je pa tudi, da nekatere stvari so nekateri opravljali in poskušali opraviti, ker bi bilo boljše, da jih ne bi. Neka povezovanja mimo statutarnih določil, oprostite, ne grejo skupaj. Sodelovanje, smo vedno bili pripravljeni sodelovati, s nekom se povezati, pomeni pa nekaj drugega. In te zadeve imajo odraz v članstvu. In trdim, da je tudi eden od razlogov, da smo danes tu. Eno, kot sem dejal, delavnost tam, kjer ne bi potreba, in nedelavnost tam, kjer bi morali delati. Osebno sem žalosten, pa da 15 let smo ustvarjali organizacijo, v dveh letih smo jo pripeljali tam, kjer je sedaj. Žalosti me pa predvsem to, da ta organizacija nima toliko notranje moči, da zamenja tiste, ki so to organizacijo pripeljali v tisto stanje, ki je sedaj. Vsem skupaj vse dobro želim. Človeka, ki je bil v času slovenskega osamosvajanja nekakšen sinonim za vse, kar se je dogajalo na slovenskih takrat slovenačkih železnicah. Lepo zdrav vsem skupaj, hvala za besedo. Spoznavaj preteklost, da boš razumel sedanjost, kaj ti to je pogoj za prihodnost. Brez tega ne gre. Narod, ki nima razčiščene preteklosti, ima zelo negotovo prihodnost. In stanje duha, ravno zaradi tega, ker to v 200 letih nismo naredili, je v Sloveniji točno takšno, kot je. Strah, apatija, nezainteresiranost, pa neverjetno grabljenje tisti, ki so prekorito to državno malho. Ljudi pa v bistvu strah očiri od komunizma, danes pa od izgube službe. Pa se vrnimo nazaj. Naš štrajk v 88. leta je bil leto dni po štrajku v Litostroju. S tem, da v medijih, ne, ko mediji grejo v sindikalno zgodovino, niti enkrat ni omenjena vloga sindikata Strojevodij Slovenije. Mi smo, ko smo štrajkali, dali 5 političnih zahtev, pa 22 sindikalnih. Med njimi tudi zahtevo po demokraciji, odstop Mikoliča, to je bilo 27. decembra 88. Kot veste, Mikolič odstopo menjali 30. januarja 89. leta. Verjetno zaradi samo še dodatna kapljica čez rob, ampak tudi to je bilo eno dejstvo. Bili smo aktivni v samosvajanju, ko sindikat Strojevodi smo 14 dni pred vojno za Slovenijo dali pismo podpore slovenski vladi, v kateri smo rekli, da ne priznavamo tuje okupacije, da absolutno podpiramo slovensko vlado in da če bo okupacija, gremo v štrajka in v sindikalne borbe s vsemi sredstvi. To ni nikudar zabeleženo nič. Pa kup še ostalih stvari, da o tem ne govorim. No, zdaj, če se pa spet vrnemo nazaj, zakaj temu tako? Ne? Prva žrtva komunizma, kot veste, je bila resnica in pravna država. Tega še danes nimamo. Nimamo resnice, ker danes Slovenija vlada laž, ne pa resnica, in nimamo pravne države. Definitivno. Berte časopise z leta 91. Leta 91 so najdli v pisarni sekretarja Poljske partije tajne navodilo Moskovske centrale z leta 47, ki so jih dali vsem komunističnim partijam na oblasti v vzhodni Evropi. Tako imenovanih 45 zlatih načel zasluževanja. Med njimi tudi člen, ki pravi, vsi zakoni morajo biti čim bolj nejasni, čim bolj dvoumni. To se vleče naprej. Mi imamo inflacijo zakonov, odnosno, ko polovica pravnikov reče, da je nekaj zakonito, nekaj nezakonito, kaj lahko človek reče? In danes, ko smo v bistvu v Evropi, ko v NATO imamo parlamentarno demokracijo, je pa še kaj stane takšno, kot je. Zakaj? Ker so oni na znanstveni osnovi vse to delovali naprej.
To, kar se danes dogaja, je samo posledica dogajanja iz leta 45 pa naprej. Ker ljudje, ne, ki so še 88 leta forsirali, da smo imeli tajno ustavo, tajne zakone, tajni uradni list in so danes ugledni državljani v tej državi, a je to normalno? Ma lepo vas prosim, to je, tega ni nikoli danes, samo pri nas je to možno. Kod je z tega vidika, je skrajni čas, da se ustanovi nekaj, kaj ti sama stranka ali pa zmaga ena opcija, ker je obremenjena z operativnim delom zakonodajo in vladanje v državi, ni dovolj, da se to stanje doha v tej državi odpravi. Spravo, potrebna ena sila, eno gibanje, eno društvo, upam, da bo to tisto pravo, ki bo začelo z resnico in pravico. Kaj ti samo resnica, pravica in kruha za sebo rešila to Slovenijo. Vse ostalo bo drvelo samo v eno čudno zgodbo, kaj ti vemo, standard pada, inflacija gre zdala gor, tuk, da glava boli. Delavci se bojijo za preživetje, vsak se bori za to, da bo v bistvu preživel sebe in svojo družino, se ne zanima, apatija, nezainteresiranost, kaj se dogaja, koli njih to več nobenega ne briga. Ne? Dejansko mi pa lahko zmagamo samo, če bo ljudstvo za nami. Mi nimamo ne kapitala, ne tajne organizacije, ne tajne udbe ali karkoli, imamo pa srce pošteno, poštene namene, predvsem pa moramo osvojiti srca ljudi in jim zopet ponavljam preko resnice in pravice narediti zdrave temelje za prihodnost. Tako da upam in verjamem, da bo to društvo opravilo svoje delo in sem vsem srcem za. Hvala. Torej, prej se želim nadaljavo tamle v belo odšedu kombinaciji. Dokor bi želel še kaj povedati, da damo mikrofon in povej, prosim lepo. Evo, ena roka je tukaj miro. Adila. Končno smo dočakali to vabilo. Pred leti me je eden mojih sinov vprašal, mama, se vi, ki ste bili zraven pri osamosvojitvi, še kdaj srečate, rečete kakšno? Jaz sem odkimala. Včeraj sem odložila roman Draga Jančarja, To noč sem jo videl. Jančarjevo pisanje me je pretreslo zaradi zgodbe in spoznanja, da je resnica ena sama. In če je tako kruta in težka, kot je resnična zgodba iz Jančarjevega romana, jo lahko spremljamo samo spoznavanjem in razumevanjem vseh resničnih in tudi možnih okoliščin, ko se je nekaj dogajalo in tudi zgodilo. Rada bi povedala, da sem zelo ponosna, ker sem imela to čas in sem lahko po svojih močeh sodelovala v zgodovinskem procesu osamosvajanja. Naše osamosvajanje je potekalo politično modro in vojaško-policijsko uspešno. Na tem mestu se globoko priklanjam spominu padlih za osamosvojitev. Naša osamosvojitev je bila čista kot kapljica jutranje rose. Za seboj je pustila lepo in svobodno deželo. Za slovensko osamosvojitvijo niso ostali plitvi grobovi, brezna, rovi, seznami pogrešanih in požganih. Na naša dejanja bodo ponosni naši vnuki, kot so že ponosni naši otroci. Tukaj zbrani imamo svoje zgodbe, svoje spomine, tudi svoje zamere in razhajanja. Toda tistega navdušujočega spoznanja, da smo naredili svojo državo, ne bomo nikoli pozabili. To nas bo vedno družilo, lahko si vedno pogledamo v oči in jih pred nikomer ne povešimo. Pomembna naloga veteranov slovenske osamosvojitve je zbiranje dokumentacije, misli in tudi pomislekov ter pričevanje vseh, ki smo sodelovali pri osamosvojitvi. Resnica je že ves čas naša. Zanjo se ni treba bati, kaj še ne boriti zanjo. Iz nebo zrastlo veličastno drevo slovenske osamosvojitve, ki nam bo ponos in samozavest. S temi mislimi vas vse lepo pozdravljam in se še enkrat zahvaljujem za vabilo.
kdo?